smo pa seveda zaradi tega varnostnega avtomobila malce recimo temu v zaostanku s časom ali pa ne. Kaj ti seveda ura, dirka traja 45 minut, en krok v tole pa je bilo trčanje med Sam Bird in pa De Vries. Tule sta se zataknila Norman Nato in Sam Bird in tole, Bird in tole bo še en varnostni avto. Ja. Tule ni, nobeden od njih ne more torej nadaljevati in nobeden ne more niti umakniti avta. In ja. Ja, morda bi tule lahko Sam Bird našel vzvratno prestavo, da se tole očisti, sicer bomo videli varnostni avto in tudi konec dirke pod varnostnim avtomobilom, kar bi bilo škoda. Tule pogleva še enkrat, kaj se je zgodilo. Ja, tule enostavno. Ja, Bird je skušal malce na silo, tako kot mnogi pred njim, ampak Norman Nato tule ni pustil dovolj.